preprečevanje embolije. Zahvaljujoč potapljaškim računalnikom se je v današnjem času nevarnost obolenja za embolijo zelo znižala. V preteklosti je ta bolezen prizadela predvsem operaterje, ki so delali v tlačnih prostorih, neke vrste kesonih na dnu voda. Prvi korak na poti reševanja teh problemov je bil narejen v začetku 20. stoletja, ko je škotski fiziolog Haldane v svoji študiji postavil teorijo, osnovano na podlagi matematične simulacije absorbiranja in sproščanja plina. Edina spremenljivka je bila stopnja difuzije. V drugi polovici 20. stoletja je ameriška mornarica na podlagi Haldaneove teorije izvedla praktične eksperimente. Na podlagi rezultatov so izdelali potapljaške tabele, ki so jih kasneje prevzeli rekreacijski potapljači po vsem svetu. Prvi potapljaški računalniki so bili narejeni na osnovi teh študij in so tako veliko doprinesli k varnosti potapljačev. Pred kratkim so razvili nove znanstvene modele, ki upoštevajo prisotnost inertnih plinov v obliki mikroskopskih mehurčkov. Preučujejo njihovo obliko in nastanek ter rast. Ti novi modeli, ki so še vedno predmet raziskav, so dodatno zvišali varnost potapljanja. Najboljši način preprečevanja dekompresijske bolezni je redna uporaba potapljaškega računalnika, ob tem pa moramo upoštevati tudi meje globin, stopnjo hitrosti dviganja in spuščanja ter spremljati rezultate raziskav na tem področju.